Tale naš blodnjak Črk se bo najprej odpravil v Jernej, usmerjala pa ga bo kapetanka Klara. Ja, potem pa seveda obe ekipi čaka sestavljanje besede, pomoč pa lahko izkoristi le ekipa, ki se je v labirint tudi odpravila. Pripravljeni smo torej na labirint, vijoličasti, vso srečo. Ok, pet na, levo, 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 nazaj, levo. Ja, tukaj imaš, tukaj imaš. Pa pet malo nazaj, nazaj, pet pa malo levo. Zate to, pred na to steno. Ja, tukaj, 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 ja, pred seboj, pred seboj, pred seboj, pohodil si jo. Ja, ja, ok, zdaj pa pet naprej. Naprej, desno, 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 še malo desno, malo naprej, pred desni roki, pred desni roki, pred desni roki imaš. Ok, pet pa zdaj malo levo. Pa naprej, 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 malo desno, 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 desno. Naprej, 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 naprej. Pa desno, zate to desno tvojo steno, malo bolj naprej še. Ja, ok, zdaj pa kar pet naprej, pa desno. Desno, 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 desno. Pa pet pa do ten klancu gor. Naprej, naprej, ok, ja, tukaj imaš, pred seboj imaš, pred seboj. Zdaj se pa obrn, pa pet nazaj. Desno, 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 desno. Naprej, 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 naprej. Desno, desno, desno. Kar pet desno, desno, desno. Še desno, še desno. Naprej, desno, ok, naprej, naprej, naprej. Levo, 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 zdaj imaš pa na tati kocki imaš, na kocki imaš. Ok, zdaj pet pa malo levo. Levo, levo, nazaj, levo, zato to steno, malo desno, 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 pa naprej, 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 pa pred, za, pred sabo imaš, pred sabo imaš, na desni strani, ok, pet naprej, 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 za, ne, desno, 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 premaka si to kocko, pa naprej, desno, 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 ja, eto, imaš. Uspelo vam je, nabrali ste vse, kocen Črk, bravo. Odlično delo dobija v labirintu, nabrali so vse črke, sedaj pa so se Sobočani vrnili v studio, kjer nas čaka sestavljanje najdaljše možne besede in glede na to, da je 8 črk, bodo imeli veliko dela. Začnimo. Torej časa za sestavljanje, tudi sami se seveda lahko preverite. Rumeni zapišite odgovor, da ne bo zmanjkalo časa. Vijoličasti navijači pa tudi dobro poglejte. Morda bodo tekmovalci potrebovali vašo pomoč, če se je iztekal. Najprej poglejmo, kaj je torej našla osnovna šola Dobje. Denar ste našli, dobro. Prvič v labirintu, da se je našel tudi denar. Navijači? Ne sme biti me. Kamaš? Ne, a, ja, imena torej ne smejo biti. Še kakšen drug predlog? Jerman na bofu. Ostajate torej pri denarju. Dobro, zapisano, kaj pa ste našli rumeni? Jed. A, ne. Dobro, same lepe skvari, denar in jed. Ja, dobro, preverimo seveda, če sta besedi ustrezni. Sta, kar pomeni 3 točke za rumene in 13 točk za vijoličaste. Čestitke. Najdaljša beseda pa bi bila dremanje. A, navijači ste malce zadremali, nič hudega. Rumeni boste imeli še možnost za pomoč. Tja v labirint gredo namreč Sobočani in sicer Sara se bo tja odpravila, Urban pa jo bo navigiral. Rumeni, vso srečo. Naprej, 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 za 20 se obrne, naprej se imaš srko, na levo za 90 se obrne, prav, evo mašijo, za pa naprej za 90 desno, za 90 desno, evo mašijo, za 90 levo, za 90 levo, naprej, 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 za, malo v desno, za 90 desno, naprej, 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 za 90 desno, evo mašo pred self, pred self, spodaj, pod self, pod self, evo mašo naprej, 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 gor po klančini, gor, gor, ša, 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 evo pred self imaš črko, za 180 stopin se obrne, evo za pa naprej, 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 malo v, za, 180, za 90 v levo, za pa naprej, naprej, za 90 v desno, za 90 v desno, makni kocko, naprej, naprej, za 90 v desno, za 90 v desno, naprej, za 90, malo še v desno, za 90 v desno, Sara, nazaj, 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 evo, naprej, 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 na kocki imaš črko, na kocki, pred self, na kocki imaš črko, evo, za pa nazaj, nazaj, naprej, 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 malo, malo le, naprej, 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 za 90 levo, za 90 levo, prav pod self imaš črko, pod self, pod self, oj, to ne, no, joj, naprej, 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 za 90 v desno, za 90 v desno, za 90 v desno, evo, pred self imaš črko, za pa nazaj, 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 nazaj,
za 100, a pa naprej, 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 desno, v desno, v desno, v desno za 90, naprej, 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 še naprej, še naprej, še naprej, še naprej, še naprej, še, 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 za 90, v desno, za 90, v desno, za 90, Sara, za 90, v desno, naprej, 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 v levo, malo v levo, malo v levo, predstav, imaš srko na desni strani. A, čas je iztekel, čisto malo je zmanjkalo, 7 črk ste nabrali, tisto eno pa ste pustili na začetku, žal. No, nič ne, de spet imate 30 sekund, da se stavite najdaljšo možno besedo, če se začne odštevati zdaj. Tokrat pomagajte rumeni, vijoličasti pa ne. To je tudi, kar se stavljate, ampak navijači ne smejo pomagati. Vijoličasti, kar zapišite svojo besedo počasi. Čas se izteka in se je tudi iztekel. Najprej poglejmo seveda, kaj ste našli Sobočani. Sreča! Našli ste srečo! Bravo! No, to je evo, eno taka stvar, ki dela težave tudi najboljšim filozofom, da najdejo srečo. Vam je to uspelo v 30 sekundah. Navijači ste našli še kaj drugega, poleg sreče? Dobro, sreča ostane. Nekaj predlogov je. Ostajate torej pri sreči. Dobro, ostane. Počasi se kar odločite. Sreča. Ostajate torej pri sreči. Dobro, poglejmo, če ste vijoličasti tudi našli srečo. Prav tako ste našli srečo. Mislim, da je sreča tudi ustrezna beseda. Seveda je. To pa pomeni 5 točk za vijoličaste in pa 12 točk za rumene.